Dobar dan. Dobar dan. Vi ste danes glavni kuhar v ljudski kuhinji? Ne. Jaz sem samo kuhar, brez glavni kuhar. A ste samo kuhar? Ja. In kako je... Kar je najpomembnejše, ne samo kuhar sem. Kar ni samo, ampak ne glavni. In kako je kuhati v ljudski kuhinji? Veste kaj, jaz ne delam razlike, ljudska kuhinja, visoka kulinarika. Tukaj poslanstvo kuharja je dajati. In jaz najbolj uživam, ko dajam in tako da, ko so ljudje srečni, ko so gostje srečni, je to največji užitek. In tako da ni razlika ljudska kuhinja ali pa najvišji nivo restauracije. In kaj ste danes kuhali za goste? Lejte, naredili smo eno zelo, zelo dobro govejo krompirjevo juho. In zdrava pasadica je kava malo drugače. Kava v drugačnem agregatnem stanju, tako da kava kot sladica. Kava kot sladica? Kava kot sladica. A jo lahko vidiva, kako zgleda? Zgleda lahko. Greva pogleda? Gremo. Tukaj sem se malo poigral med tiramisujem in med kavo. Tako da je ena taka kremna sladica z dost hrustljavosti noter. Tako da izredno, izredno dobra sladica. Super, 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 super. No, to je ta golaž, ki ste ga umeril. To je pa tako, ja, krompirjev golaž. Ustrežete ga pa... Tako, lejte, jaz bi rekel, bolj kot krompirjev je bolj mesni, ne? Je dost več mesa kot krompirja. Postrežemo ga pa v krušno skodelico. In to je to.